Najveseljakova kmetija. Po rekordnih prijavah in zmagi med tremi finalisti je Najveseljakova kmetija 2022 postala Kmetija Tong. K zmagovalcem akcije pod mogočno menino planino in zelene travnike se je ekipa Veseljaka odpeljala s poštarjem Lojzem, hudomušno Zinko in predstavnikom pokrovitelja akcije iz podjetja Vitli Krpan. Kmetija je usmerjena v govedorejo ter proizvodno in predelavo mleka. V idilični vasici, ki nudi dobre pogoje za kmetovanje, na zmagovalni kmetiji Veseljakove akcije živita gospodarja, 4 otroci in upokojenimi starši. Naša kmetija se nahaja v Zgornje Savinjski dolini. Zgornja Savinjska dolina je pa razdeljena na 2 dela. En del ob reki Savinji, rečemo mi, da je Savinjska dolina, ta del ob reki Dreti je pa Zadrečka dolina. Mi pa se nahajamo v srčju Zadrečke doline pod Menino planino. Že 3. leto smo Veseljaki to akcijo uspešno izpeljali v sodelovanju s podjetjem Vitli Krpan. V podjetju piše Vitli Krpan, z veseljem podpiramo Najveseljakovo kmetijo, ker verjamemo, da je slovensko podeželje polno takšnih in pa podobnih biserov. Vsekakor se nadejamo dolgoletnega sodelovanja, letos je Najveseljakova kmetija že 3. leto, vsako leto je bolj uspešno, bolj medijsko odmevno, tako da verjamemo, da bomo tudi v prihodnje uspešno sodelovali in pa skupaj poiskali najlepše kmetije v širšem slovenskem okolju. V imenu podjetja piše Vitli Krpan iskrene čestitke družini Kočnar oziroma kmetiji Pritonk. Verjamemo, da se bomo srečali tudi v kakšni drugi priložnosti in tudi mogoče sodelovali v prihodnje. Kot smo ugotovili, kmetija Tong ima podmladek. Pa je želja po nadaljevanju kmetovanja že zrasla pri kakšnem otroku? V bistvu začela smo to sama in 2 leti smo delala sama, zdaj pa je hčera zaključila študij, pa je kar prevzela. Je naju zelo presenetila, tako da, ko je končala študij, diplomirala in se odločila, da bo pri nas doma zaposlena. Na mladih svet stoji in takšno razmišljanje že vlada tudi na kmetiji Tong. Jaz sem študirala v Ljubljani, živilstvo pa prehrana, kar je super za moj poklic. Doma sem ostala v sirarni in v sirarni soživamo, ustvarjamo nove izdelke, delamo tist, kar nam je všeč, kar nam je dobro, delamo na kakovosti, manj pa na količini, poskuste, bote videli, da je dobro. Ja, nas veseljake so prepričali. Bravo, priporočamo naprej. Kako pa je pravzaprav nastal tako imenovani Tonkec? Tonkec je v bistvu nastal tak, da je naš najmlajši Jako, ki je bil star 3 leta in je šel v vrtec. Je v bistvu so ga vprašali, ja, kako je pa tebi mi fantek in je rekel, jaz sem pa najmlajši Tonkec iz Tonkave kmetije, da smo pa mi 4 nastali Tonkci. Kateri mlečni proizvodi pa so tisti, ki jih kmetija Tong uvršča v svojo ponudbo? Kaj pravzaprav vse delate? V naši sirarni delamo jogurte, skute, sveže sire, kremno maslo in pa pudinge. Najbolj zaželeni so jogurti Tonkec. Po njih posebej radi posegajo otroci, ker so res prikupnega izgleda in zelo dobrega okusa. Dostkrat se nam zgodijo v bistvu dogodki, ko recimo pelam furo v šole in za mojim priletijo otroci, ko vidijo naš kombi Tonkec in začnejo kričati Tonkec, Tonkec, Tonkec. In to so res taki momenti, ko štejejo želene in v bistvu je res lepo, ko veš, da prispevaš povrnitvi in vrednosti doma pridelane hrane. Probujemo najprej mi 4, naši starši, damo jih najprej požlahti, da jih vsi ocenimo, da so vsi odlični in ko je izdelek vrhunskega, damo ven na trg. Zmagovalci akcije Najveseljakova kmetija vsako leto vzbudijo veliko zanimanje javnosti. In če vas tudi tokrat zanima, ali se lahko odpeljete v Delce, v Zgornjo Savinjsko dolino in iz prve roke preverite njihovo fantastično ponudbo, potem ima podmladek kmetije Tong sporočilo za vas. Na naši kmetiji pa delamo tudi degustacije, se pravi vabljene vse skupine, večje skupine ljudi, pripravimo najprej ogled kmetije, pol pripravimo še degustacijo, vse domače dobrote, skuhamo z mamici, z maji,
pripravimo in je res en tak lep dogodek. Uredništvo radija in televizije Veseljak je tudi letos prispelo ogromno prijav. Iz preteklih izkušenj smo že ugotovili, da kmetije k sodelovanju niti ne prijavijo lastniki sami, ampak kdo drug, včasih tudi popolnoma prikrito. Kako pa je bilo pri letošnji zmagovalni kmetiji s prijavo? Na tole akcije Veseljak naj kmetija 2022 so nas prijavili pravzaprav najni otroci. Mi dva sploh nismo o tem vedela, prej dokler nismo prišli v finale s še dvim drugim kmetijam. Bila smo zelo vesela, ponosna, zadovoljna, presenečena. No, to lahko trdimo tudi organizatorji akcije Naj Veseljakova kmetija, saj si obdelovanje slovenske zemlje, s tem pa ustvarjanje domačih kulinaričnih izdelkov, resnično zasluži spoštovanje in pohvalo. Čestitke zmagovalni kmetiji 2022. Kmetiji, ki združuje inovativnost in tradicijo. Vabljeni vsi na kmetijo Prtonk.